Oj, Frank, ko pa te fletan skačejo? Ja, res je. Veš kaj, peljva planico še drugem otroku. Super ideja. Pejva. Za skake rabimo čelado. Smuče in številka. Še posebej skakalnico. Ideja je bila, da mi pridemo s skakalnico na dvorišče, tako rekoč. Skakalnica je namenjena, v bistvu lahko deluje celo leto, po zimi, po leti, v vseh letnih časih. Pridemo kamorkoli, le da je nekaj ravnega terena možno najti. Skakalnica in sama dejavnost je pripravljena tako, da se skače na varen način. Pomembno pa je nekaj, da je vsak skok pospremljen z strokovnim navodilom, to se pravi, ves čas je inštruktor z otroci. Ne smeš takoj razmišljati, kako boš padel, ampak moraš reči, zdaj ne vem, bom padel ali nam, pa pa vidiš. Ko daš roke, pa skočaš. Pa se potrudaš, da ne padeš. Če skočaš, musi imeti tvojika vnotežja, če ne padeš. Želimo predvsem jim dati sporočila, kot so zmorem. Ne bežim od neke ovire ali pa od neke dejavnosti, katere ne poznam, ki ne vem, kako bom izvedel. Daš otroku možnost, da skoči in da pol on sam naredi, kar hoče. Pokažeš mu, da ga ni nad strah, da ni to nobeno strašna zadeva, zato bo doma mami rekel, da ga ni nič bolel, ko je narit padel. Ko povedeš, koliko je otrok vesel, ko pride končno na smučkah dolje, pa to zelo dobro in da veš, da si mu nekaj dal, da bo nekaj odnesel za naprej. Želim dati neko konkretno izkušnjo, ko se učimo z vsemi čutili in s celim telesom. Zelo dobro je bilo, zato ker smo skakali na skakalnici. Na začetku mi je bilo majhen strah. Pol, ko sem pa ta prvič skočila, sem pa videla, da ni nič hudka. Želimo si, da bi bile izkušnje pozitivne in v glavnem so. V glavnem vidimo samo ene velike nasmeške.